Hvala lepa, gledalke, ceni gledalci, lepo pozdravljeni, vodaj aktualno. Danes bomo govorili o kmetijstvu, zato v svoji družbi. Pozdravljam Danina Rihtariča, direktorja Kmetijske zadruge Raduno. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljen tudi iz strani Kmetijske zadruge Gornja Raguna. Torej, Kmetijska zadruga Raduno, kot ste že omenili, deluje na območju Štajarske in pa sveda prek morja, na obeh leve in desnem bregu mora, tako da eh, za naše kmete skrbimo, tudi za eh, pomorske kmete, tako da res eh, hvala da ste me povabili v oddajo, tako da lahko, seveda, kot kmetisti, več povemo. Če tako povem za začetek, kako dolgo dejansko deluje že vaša zadruga in kakšno je pravzaprav njeno poslanstvo? E, torej, kmetijska zadruga naslednje leto praznuje 70 let postoja. E, njeno poslanstvo je seveda jasno, e, jasno poslanstvo zato, ker e, kmet, e, kmetijska zadruga je veleposlaništvo kmetov, pomeni e, pri nas je 235 članov, ki so e, absolutno kmetje in tudi upravljajo za zadrugo. Uh, skrbimo zato, da kmetje dobijo po čim uh, ugodnejših cenah lep materijal, ki ga uh, potrebujejo na svojih kmetijah, in pa seveda na drugi strani vse njihove tržne viške, ki nastanejo na kmetijah, tudi odkupimo in prodamo po čim boljših možnih cenah v, uh, na slovenskem trgu. Večina na slovenskem trgu. Uh, kot sem lahko opazil, mislim, da imate kar 14 svojih poslovnic, če se ne motim. Tako je. Medijska zbora in radu ima 14 svojih poslovnic, uh, torej sedem na, uh, na radonski strani oziroma na štajarski strani in pa uh, šest poslovnic v Prekmorju. Um, in pa, seveda, predvsem te poslovalnice skrbijo, da je na podeželju uh, dovolj količin vseh teh reprotarial, ki jih kmetje tudi potrebujejo. In ne samo kmetje, tudi uh, različne uh, krajine, ki jih potrebujejo za svoje vrtnarjenje, uh, vrtičkane in tako naprej, vse uh, reprotarial, uh, tudi na, na domu. Pa, Pažate, je veliko tega, da je veliko povprašanje, da se veliko ljudi ustavi v teh poslovalnicah, kjer je mogoče največ poslujet? Uh, torej, ja, Seveda največ poslujemo v Gornjem radgu na Radenci, spodnja šavnica Apača, kjer so tudi kmetije bistveno velike. Ne? In tudi kmet, te kmetije, katere so proizvodnjo naravnane, predvsem ki je dobro, goveda reja, ki je prašičar, eh, tudi seveda poprašujejo po različnih izdelkih, katere potrebujejo za svojo kmetijo. Eh, in seveda tiste trgovine tudi bistveno boljše delajo. Ne? In eh, moram reči, da eh, kmet, kmetije potrebujejo zadrugo, kajti repromaterial, ki ga lahko vsak dan pridobijo pri nas. Eh, bi se seveda mogli naročovati marsikaj druge in brezlične dobavitelje. In seveda mi skrbimo, da je ta reprotoidal čim bolj ugoden in da je tudi dostopen skoraj vsak dan. Zdaj se ostavljam pri tem, omenili ste govejedorejo in to, katere aktivnosti opažate, da so najbolj pogoste oziroma katere so nekako vodilne v našem prostoru in katere bi se dalo še izboljšati? Ja, torej, ja, govejedoreja je najbolj vodilna eh, panoga, vekmetijstvo, predvsem eh, mlekarstvo, Uh, moram reči, da zadruga odkupi letno čez uh, 10 milijonov litrov uh, mleka, uh, prodajamo izključno na slovenskem trgu, uh, torej v Ljubljanske mliekarne. In uh, seveda skrbimo, uh, in predvsem tudi je prašičarija močna. Uh, prav tako moram reči, da v tem letos, v tem letos smo prezevali rekordno količino uh, koruze, uh, čez, uh, čez 11 tisoč ton, in pa letos je izredno dobra količina, tudi bila seveda grozdja. Eh, prevzeli smo in prodali Vrhovne Gorice, 2000, skoraj 2,300 ton grozdja. Eh, res je letina bila, eh, vsaj za jesenske predelke, zelo dobra. V tem, ko pa je letina eh, nekoliko slabša bila v eh, Oziminu, torej pšenice, ječmena in oljne ogorčice, saj kot vemo je pomlad bila zelo mokra in je seveda kar nekaj iz desetkala predelke teh kulturnih. Ravno to sem se zdaj želel vprašati, se pravi, te podnebne spremembe, kako v bistvu vplivajo na vaše delo in uh, ali vidite, da bo čez 20 let recimo te kulture, ki sedaj uspevajo, da bodo takrat tudi uspevale oziroma kako se bo potrebno ja. prilagoditi? Torej, kot, kot spremljamo predvsem vremen slovca in pa analitike, vidimo, da se res za 50 let lahko zgodi kar se meni zdi skoraj nepredstavljivo, da se to res zgodi, eh, da se temperatura poveča že kot pet stopinj je lahko res veliki, zelo veliki problem za kmetijstvo, kajti kot napoveduje, evo bi naj poletje blažje bolj sušno, eh, zime še bolj mokre, eh, tudi po mlade, ali, ali verjetno bomo potem eh, morali razmišljati, da sejamo ali se več ne bomo ukvarjali toliko z samosetvijo koruze, vse v prodnatih tleh, eh, bomo verjetno morali bistveno več eh, se ukvarjati z ozeminami, tistimi kulturami, katere eh, prenesejo oziroma katere imajo vegetacijo v tisti fazi, eh, ko je padavin dovolj. Eh, pa ne bo verjetno tudi problem samo suša, tudi razumem, da bi tudi probleme z, predvsem tudi z preveč padavinam v določenih časih. To, da je v kmetijstvu stalen postalo več izziv. Um, na eni strani namakanje in tudi odvodnavanje vode, da je res izziv v kmetijstvu prihodnih 50 let. Se pravi, Tako, da se bo potrebno kult, zelo dobro prilagajati. Ja, kult, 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 zamenju, zame, da, na na našem dan, da zamenjamo neke kulture v večjih obsegih, je res lahko veliki problem. Zato, ker veste, da um, je koruza tista kultura, ki zagotavlja uh, živino reje, uh, ne, uh, normalen obstoj in tudi normalno prehrano. Zdaj, da nadomestimo z drugo kulturo, ni tako enostavno. Jaz pa rečem, da določene površine, določena prodnata tla, ki so v prekomori tudi našarski deli, bodo verjetno morala te kulture počasi izginjati in prihajati druge kulture, ko bodo eh, prenesle vse te stresa. Zadnjič se vrnemo na zajemalce k zadrugi, kakšne aktivnosti torej so se potekale pri vas? Torej, kot sem že rekel, ne, mi, se, mi se predvsem ukvarjamo z trgovino, da kmetov skrbujemo z vsemi repro materialnimi, torej najpomembnejšimi so se gnojila, semena, zaščita, različne krvne mešice, vid dopolnilne mešice in tako naprej. Prav tako pa skrbimo, da kmetje lahko prodajo vse tržne viške, vse večje, kot so pšenica, koruza, ječmen, oljna ogorščica. Na drugi strani pa tudi smo močni, mislim, da najmočnejši, verjetno v Sloveniji kot zadrug v odkupu pšenice, saj letno imamo 35 tisoč bekonov in Slovenija v tem smislu, sploh ne je v tem smislu, verjetno med največjimi zadrugami. Um, Medtem, ko tudi pro, odkupimo in prodamo neke 3000 30 goved, pa, kot sem že rekel, 10 milijonov litrov mleka, um, in letni promet Kmetijske eh, zadruge rado na neki predstavlja 27 milijonov evrov uh, vsega prodanega blaga. Kje morda vidite še kakšne, kakšen prostor za napredek? Uh, ja, sigurno, izzivi so vedno in tudi boj v prihodnosti. Um, drugače prodajajo, online prodajajo, sigurno elektronski mediji so stalno močnejši, tudi mi smo mogli se podvržiti temu, tako da tudi spletne strani redno obnavljamo, kmete tudi obveščamo že po SMS-ih, po vseh teh drugih stvarih, tako da ja res je izzivi sigurno bodo prihodnosti stalno večje. Veliko je, veliko je govora o tej samoskrbi, kaj bi bilo potrebno po vašem mnenju storiti za večjo samoskrbo, tako pomuril Štajerska ja, celotna Slovenija? Samoskrba, določen segment je tako daleč potranjena, da je skoraj alarm, bi lahko rekli, ne. Predvsem v, na sektorju pišičarjev smo prišli na tako nizko samoskrbno, da, da, da je dejansko cel sektor v krizi in država eh, bi za ta sektor morala narediti posebne razpise, predvsem za investicijame, da bi ljudje lahko, eh, eh, in, da bi subvencijski eh, smisel bil naravan predvsem v ta sektor. In jaz upam, da v novem programskem dobi je temu bo tako. Prav tako eh, mislim, da je dobro, da se država lotila eh, po vsemi izbrane kakovosti, eh, s tem bomo seveda eh, predvsem ljudem povedali, da je Je ta kakovost, ki je slovenski kmet oziroma slovenski predelovalec predela, najboljša kakovost in je tudi lahko zaupa. In eh, s tem, da tudi eh, po mojo ocene eh, lahko kmet dobi nekaj cent več, eh, tudi kupec bo pripravljen dati kakršen procent več. In, eh, ampak moram da bo verjeti, da je to res taka zgodba. In na, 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 na več takih segmentih bi potrebalo delati in s tem bi se sigurno tudi samoskrba določenih sektorjev povečala. Um, recimo imamo relativno dobro samoskrbo pri mleku, govedu, um, Metenko pa rečeno, pršičih eh, smo daleč pod samoskrbo, Metenko pa presežitaricih pa eh, zadeve nikoli ne bodo samoskrbne, zato ker je površin toliko koliko je in večjih ni. Kmetijstvo vsako leto zgublja površino zaradi urbanizacije, in tako naprej. Največ površin poleti, ki jih ne bo kot tih ja. Lahko potem za honeče povejo, kakšni so kratkoročni in daljnoročni cilji vaše zadruge? E, Pravim, kratkoročne, seveda pa tudi dolgoročne, e, skrbite za naše kmete, to je naš glaven cilj. Tako, gospod Richterič, najlepša hvala za vsa ta pojasnila in e, za obisko v našem studiu. Hvala tudi vam. Dragi gledalke, dragi gledalci, vam pa najlepša hvala za pozornost in se vidimo v prihodnjič.